Praviloma se otroke usmerja pred vstopom v vrtec ali v osnovno ali v srednjo šolo. Starši so tisti, ki podajo vlogo ob vstopu otroka v vrtec oziroma v šolo, torej vlogo za usmerjanje, na pristojni območni enoti Zavoda za šolstvo, praviloma tam, kjer ima otrok stalno prebivališče. K zahtevi priložijo tudi poročilo vrtca ali šole, če jo seveda otrok obiskuje, ter strokovno dokumentacijo o že opravljenih obravnavah otroka, med to pa sodi tudi zdravniška dokumentacija, pedagoška dokumentacija, psihološka poročila. V samem procesu usmerjanja se ugotovijo oziroma ocenijo otrokove posebne vzgojno-izobraževalne potrebe. In sicer je to lahko na podlagi dokumentacije, razgovora s starši in seveda razgovora oziroma pregleda otroka. Ob zaključku postopka ocenjevanja Komisija za usmerjanje izda strokovno mnenje, ki pa je podlaga za izdajo odločbe o usmeritvi. Odločba o usmeritvi je nek končni dokument, na podlagi katerega se odloči, ali se bo otrok šolal v specialni ustanovi, torej v prilagojenem programu z enakovrednim standardom ali z nižjim standardom, ali pa v večinski šoli, torej v izobraževalnem programu s prilagojenim izvajanjem in z dodatno strokovno pomočjo. Thank you.
Prilagoditve, ki jih predlaga komisija, se nanašajo torej na potrebe otroka in na opis tistih prilagoditev, ki jih otrok potrebuje v programu, v katerega se vključuje. To so pa lahko prilagoditve prostora, prilagoditve pri podajanju snovi, pri preverjanju in pri ocenjevanju znanja. Komisija seveda lahko predlaga tudi dodatno strokovno pomoč. Poznamo dve vrsti dodatne strokovne pomoči. Eno je učna pomoč ter pomoč za premagovanje primanjkljajev ter zmanjšanje števila otrok v oddelku, v katerega bo otrok s posebnimi potrebami vključen, vkolikor pač komisija presoja, da je to otrokova potreba, in seveda uporabo pripomočkov, ki jih otrok potrebuje, da bo v razredu lahko sledil pouku, kot na primer uporaba FM sistema, recimo je pri gluhih in naglušnih otrocih zelo pogost pripomoček, ki ga komisija tudi zapiše, ko usmerja otroka v program. Pomeni, da se jim prilagodi tudi gradivo za izpit in pa seveda prilagodi način ocenjevanja. Državni izpitni center ima zato posebej objavljene navodila, preglednice s podrobnejšimi možnimi prilagoditvami na posameznih področjih, kot na primer podaljšan čas pisanja ustnega izpita ali pa pisnega izpita, opravljanje izpita s pomočjo tolmača, za slovenski znakovni jezik, za gluhe otroke, potem prilagoditve prostora, ki so ponavadi vezane na te akustične prilagoditve, tudi uporabo določenih elektroakustičnih aparatur in pa upravičenost ustnega izpita opravljanja mature. Pri nas je osnova individualiziran program, ki smo dolžni za vsakega otroka. V njem so opredeljene prilagoditve, posebne metode, torej kako bo otrok dosegal učne cilje. Kadar je bivališče otroka od našega vrtca oddaljeno 25 km ali več, dobijo starši povrnjene prevozne stroške za vsakodnevni prevoz. Od doma do vrtca in nazaj. Če pa so prebivalci mestne občine Ljubljana, pa otrokom in njihovim spremljevalcem pripada brezplačna terminska vozovnica za prevoze z mestnim potniškim prometom v Ljubljani. Večina sredstev zagotavlja Ministrstvo za šolstvo, torej državni proračun. Starši plačajo samo stroške prehrane po dnevih dejanske prisotnosti otroka v vrtcu. Razlika v primerjavi z rednimi šolami je ta, da pri nas smo dolžni organizirati
možnost vključevanja učencev v oddelek podaljšanega bivanja do konca osnovnošolskega izobraževanja, se pravi do 9. razreda. Brezplačna nastanitev za otroke v osnovni šoli in srednji šoli pomeni, da država plača vse stroške prehrane in bivanja v domu od ponedeljka do petka. Starši pa dobijo sorazmerno manjši delež otroških dodatkov od centra za socialno delo, se pravi za čas, ko so otroci doma, počitnice, vikendi, prazniki. Prevoz za ponedeljek in petek pa velja samo za osnovno šolo, ker je šola obvezna. Naši dijaki imajo podaljšan čas izobraževanja, a ne? Eno leto dlje ali pol leta. Zato, ker rabijo zaradi težav pri komunikaciji več časa, a ne? Več časa, več naporov morajo vložiti v učenje, da sprejmejo, razumejo, predelajo informacije. Tudi pri ocenjevanju znanja, a ne, se je treba prilagoditi posameznemu dijaku. Vse te prilagoditve, kako se ga bo ocenjevalo, je opredeljeno v individualiziranem programu. Mi v procesu usmerjanja moramo zaprositi šolo oziroma vrtec, kamor se otrok s posebnimi potrebami vključuje, za mnenje o izpolnjevanju pogojev. To pomeni, da sprašujemo šolo o tem, ali izpolnjuje vse pogoje v smislu kadrovskih pogojev, ali imajo ustreznega strokovnjaka, da bo z otrokom delal v šoli, in seveda drugih pogojih, kot je materialni, prostorski pogoji, da bo lahko otrok polno zaživel v skupini, v katero se vključuje. Ugotavljamo, da imajo šole, preden imajo kakršnokoli izkušnjo, pogosto dileme, ali bodo oni to zmogli, ali bodo lahko dovolj strokovno in kompetentno delali z otrokom in mu nudili neke ustrezne pogoje za to, da se bo šolal v večinski šoli, verjetno v specialnih ustanovah, kot je na primer Zavod za gluhe in naglušne, imajo veliko teh izkušenj, z temi otroki delajo tudi surdopedagogi, ki imajo ustrezna znanja in vedenja seveda za delo s to vrstno populacijo in zato verjetno v šoli prihaja do teh dilem.
mora biti učitelj pozoren pri razlagi učne snovi, pri pristopu, pri uporabi pripomočkov. Pozoren mora biti tudi pri skupinskem delu, pri ekskurzijah, pri terenskem delu. V vseh fazah mora tudi poskrbeti, da ustrezno preveri, ali učenec z izgubo sluha razume in sledi razlagi in navodilom učitelja.